dobrodošli spet v oddaji Vprašaj svojega mizarja. Danes smo malce na drugačni lokaciji, kot lahko vidite, pri tole čudovito fasado, ki smo jo pred kratkim naredila, ne? Tako je. Tako, in kakor sem že malo pred videom pokazal, je z nami naš šef, moj šef, direktor in lastnik mizarstva Hrovat, Marko Hrovat. Tako da na hiter par besed, ker če se malo predstavljaš, sem tako. Jaz sem direktor firme, trenutno nas je zaposlenih 12. Se trudimo po najboljših močeh ustrežiti strankam, pa konc koncu tudi nami. Tako, tako. Evo, in kakor lahko ste že sklepali, bomo danes govorili o fasadah, a ne? Bolj specifično o lesenih fasadah in da kar direkt vprašam, zakaj se sploh odločil za leseno fasada? Kaj to prinaša? Lesena fasada ima pač določene prednosti pred klasičnimi fasadami. Ena prednost je mogoče vizualno, pač stvar okusa stranke, stvar stila hiše, kako je grajena. Druga stvar je sama praktičnost te fasade, saj omogoča fasada zračenje. To nam predvsem pride prav v poletnih mesecih, kjer je temperatura višja. In tukaj v ozadju je ena takšnih fasad in kakor vidite, je med elementi razmik. Omogočeno je zračenje spodnje strani in termika pač naredi svoje. Topo zrak se dviga in gre skozi te reže ven. Prihaja hladnejši zrak in ta zrak pač hladi zid in povzroča pač pozitivno lastnost. Hlajenje te stene oziroma hiša je hladnejša, potrebuje manj klime in tako naprej v poletnih vročih mesecih. Super. To je največja prednost. Aha, super, super. Ok, to je bilo zelo izčrpno. Ja. Na vse to je tudi, ko je treba, a ne? Zdaj, velik bojazni okoli tega, kako se bo les obdrži. Je to kakšno zdrževanje treba, ali koliko je zdaj recimo dela s takole fasado, recimo? Kar tole zadi, kaj to, no? Ali pa kaj vi priporočate? Načeloma ni dela nič. Če ne potrebuje vzdrževanja, sama trajnost je odvisna tudi od same izdelave, od same montaže. Od modela fasade poznamo pač več vrst teh prezračevalnih fasad. Kakor tukaj vidite, je recimo to ena najbolj stabilnih zadev, ker je vse vijačeno z prve strani. In praktično ni možnosti, da les odstopi oziroma se govorimo o tem, da ne bi tašna fasada zdržala eno generacijo. Okay. Dostkrat se potem pojavi težava, da les lahko zdrži generacijo, ja. Ne zdrži pa sama montaža, sama pritrditev. Aha, so ne? Pol problemi, ki da ja. Tudi. Ne? Glede, verjetno me boste tudi vprašali potem zaradi samega oljenja, zaradi same trpežnosti samega lesa, sem že nekaj povedal. Načeloma je tako, da je les, ki je izpostavljen dežju, kot macesen, sam les zelo trajen, dejansko mora zdržati generacijo. Sama pričakovanja o sami barvi, tukaj vidite, to je nova fasada, je sicer oljena, ampak kljub temu bo les posevel. Oljenje samo ne zadrži se venja, če je prisotna voda. Se pravi, to pol neka sama zaščita, ki jo les naredi. Les se samo zaščiti z nekim slojem in ta sloj je sive barve. Tukaj, kot vidite, ta fasada bo kljub oljenju posivela. Znamo pa zadržati tašno barvo lesa v primeru, ko voda ne pride do lesa. To pomeni, če je dosti napuščal, če govorimo o sami fasadi, ima to olje, ki ga uporabljamo, faktor 12. In to olje uspešno, upam trditi po izkušnjah, če gremo gledati fasade, ki smo jih že delali kar nekaj časa nazaj, praktično niso spremenile barve, ni pa nobene sledu osevenju. Super, načeloma, če pustite brez olja, brez vsega,
ne boste nobene škode naredili, večkrat naredi stranka škodo, če je to barva z nekimi barvami. Posledično z nepravilno izbiro barv se lahko zgodi, da les zapre in ta les potem začne z gnitjem. Torej pustite fasado takšno, kot je, priporočam. No, evo, zdaj še eno vprašanje imamo za konc. Kjer les bo čisto z glave? Ja, uporabljajo. Pač uporablja se najbolj pogosto smreka, sibirski macesen, cedra, ampak če vzamemo kot najboljšo, najbolj optimalno varianto, je to sigurno sibirski macesen. Če vzamemo smreko, smreka je cenejša, jo je treba pa impregnirati pa barvati. In s tem pridemo že skoraj na ceno macesna, ne oljenega, ne barvanega. Če vzamemo cedro, cedra je v osnovi bistveno dražja, ne prinaša pa z sceno, bi rekel, nobene večje trajnosti. Je, bi rekel, enakovreden, cedra enakovredna macesno. Ima pa cedra pač druge lastnosti, ki so manj pomembne za samo fasado, naprimer teža in tako naprej, cedra je bistveno lažja. Ampak če vzamemo v obzir ceno in kvaliteto, je macesen tista prava varianta. Moram pa tukaj še opozoriti, macesen, ko ga vidite v ozadju, je iz Sibirije, ni plantažni. To smo že enkrat govorili. Ja, to smo že v prejšnji temi enkrat se pogovarjali o tem. In, sam plantažni je bistveno manj gost, je bolj redek, seveda pa se postavlja potem vprašanje dejanske trajnosti, če govorimo o eni generaciji, če je to res to. Okay. Evo, jaz mislim, da smo danes zelo veliko povedali, ne? Zelo tudi veliko tehničnih detajlov, to so leta in leta izkušen. Tako da jaz upam, da ste tudi vi veliko odnesli. Zdaj, kakor zmer kakšno vprašanje, postavite spodaj v komentarje. In to je to za ta teden od naju. Na konci pogledajte še slike, ki jih bom dal v oddala primerov naših fasad, ki smo jih naredili, poleg seveda te. Tako da, evo, jaz mislim, da je to to. In če 14 dni se spet vidimo v naši oddaji in do takrat pa lepo se imejte in čau. Nasvidenje, čau.